Pol jih bo šlo z Andrejo tu naravnost, pa tu mogoče tisti, ki niso tako vajeni kolena grist v hrib. Ena skupina pa bi nas šla tu takoj za tistimi klopmi gor, pa bomo potem grebeno pobrali so plastenka in take stvari gori, da to počistimo. Direktor, je to prisilna bila danes, da se udeležite na te akcije, 7 dni akcije Odkril sem Packo? Prisilna? Nikako ne. V bistvu gre za udejanjanje tega, kar smo jeseni začeli, torej odkrivamo Packo v skladu za akcijo z našim tednikom 7 dni. Da smo reči, da smo dvakrat presenečeni, enkrat negativno, enkrat pozitivno. Negativno to, da smo v slabih 3 mesecih dobili več kot 600 prijav iz cele Slovenije. Mislim, da noben ni pričakoval tako velikega števila. No, pozitivno pa to, da očitno obstaja v Sloveniji kar nekaj ljudi, ki jim ni vseeno, kako imamo zasvinjalo okolje in so to tudi prijavili. Drugače pa čez 2, 3, 4 dni je dan Zemlje, torej gre za tisti dan, kjer se vse enkrat na leto spomnimo, da živimo na našem planetu, ki je enkraten, ki je pravzaprav edinstven in edini in ga moramo tudi očuvati. In današnja tale akcija tednika 7 dni, pa seveda tudi Večerovih novinarjev in tudi ostalih Mariborčanov, je prvi korak s tem, ko smo očistili, da pokažemo, da nam ni vseeno in tudi hkrati spodbuda ostalim, da si takšne akcije pridružijo tudi bodoče. Ja, kaj vidva, si pijačo hladita tu not? Ja. Aha, pijačo hladita. Odlično je. Jaz sem ta veste klical, zdaj to smo našli. Gambrino, original Maribor Talis, Gambrino. Ja, nagni, zdaj, nagni. Ja, izvoli. Oba skupaj. Čin. No, na zdravje. To ta prava. Gospod Jež, kaj ste te našli to? Ja, zahvaljujoč mojemu izjemnemu smislu za iskanje drobnih stvari v naravi. Zagledal sem zamašek, mali zeleni zamašek. Sem rekel, tudi to je odpadek, ga bom pobral. Primem zamašek, je pa nekam težki, se ga ni dalo pobrati. In gledam naprej, seveda zamašek je imel velik podaljšek, celo steklenico, liter pa pol, ki je bila zasuta zemljo. Evo, in kar nekaj napora je bilo potrebnega, da je šla cela steklenica z zamaškom vred v to vrečo. Evo, zdaj tu notri. Pa vi veste, koliko časa se to razgraja? Jaz bi rekel, da se to razkraja desetletja, ker to je res žilova plastika. Bajeda 70, točno 70. Evo, točno 70 let. Ne vem, koliko let se je to zdaj že valjalo v naravi. To so seveda grozljive stvari, veste, ker niti ni morda toliko važno, kako dolgo se razkraja, ampak kakšni so vplivi v tem času, kakšni so produkti. Gledajte, ko pade suha veja z drevesa na tla v gozdu, tista suha veja, recimo hrastova. Hrastov les je zelo žilav, on bo razpadal morda 10 ali 20 let. Ampak kaj se dogaja v tem času? Ta sušeča se razpadajoča hrastova veja postane dom, postane stanovanje, rečemo življenjski prostor ali habitat. Za številne drobne živali, hrošče, mravlje, polške, za rastline, za mahove, za lišaje, in se tu dogaja ena zelo zanimiva življenjska zgodba in življenje teče. To je tisti del naravnega razkrajanja, ki pomeni novi življenjski krog, življenjsko priložnost za novo generacijo. Na tej plastiki, veste, ne more nič zrasti. Ta plastika se ne razgradi v smislu življenjskega kroga. Je vedno odpadek in vedno ima negativni vpliv. Kaj si danes Bljak-Fujn najbolj tak našel? Glej, ni za javnost take stvari, so se našle ful ogabne stvari. Pa je recimo za javnost, kak tvoj feler mladosti, kaj si odvrgal, zdaj imaš recimo trenutek resnice, priznanje? On zagotovo kako flašo. Tako da ja, trenutek resnice, kako flašo tudi plastenko. Priznam, zdaj mi je poloproščeno. Čuj, pa še eno vprašanje. Zdaj v hektiki, ko laufaš v državni zbor, pa skužiš baterije Sohin, pa vlačiš ven rezervne, kaj narediš s onimi? One dam v torbo in potem jih dam k naši super tajnici Ani. Ona ima pa en taki čebriček, v katerega ima baterije izrabljene in jih pol prije en gospod iskati in jih vzame. De bateriji nismo tako slabi, res, de bateriji
Je pa res, Pa čigumije, pa to, ne, pa veš kaj je tako. problem? Ful preveč printamo. Po moje ful papira gre, ne? Na večeru v Ljubljani nimate tako, da bi šmir papir uporabljali, pa recimo obračali, pa to. Ne, če sem iskren. Lahko pa ne, ja, res je, nijem. Pa bo to od ponedeljka naprej drugače? Ja. Lahko prijemo posnet. Pri posnetu pa bomo probali, evo, samo se bojim, da ne bojo disciplinirani pubeci, ne? Matjaž, kaj si danes najbolj fuj beljak našel? Katero smet? Ženski vložek. Zakaj ti je to bilo tak fuj beljak? Čudno je, razpadalo je. Pa noter bilo grezdeno, moja mama je skoraj bruhala. Resno? Pa daj, da vidim, kak je ekofrajer si. Ekofrajer, kaj pa delaš? Ptičice poslušam, nič jih ne podim, rožic jaz ne trgam, metučkov ne lovim. To ta ni ravno stylish, to ne boste imeli moderne kopalnice, Ne, to so starejši tipi, zdaj pride starejše stvari bolj poštev. Aha, bi tako na old school bi naredili, Tako aha, steti točno, vidite. dobro. Ja, ni problema. Najlepše plaže. Kaj ste danes našli, bljaki fuj, da vidimo, prava cvetka, smetka, ne? Tu imaš tudi 6 inicijskih igel. Ja. Ja. Ki so bile namenjene najbrž za določene stvari, katere nočeš. Iniciranje, ne? Ja. Ja. Med drugim tudi to pa. Kondomi so notri bili najdeni, pivovske steklenice, to je jasno. Igle smo pobirali. To sem že povedal. In kaj zdaj recimo, tega pa ni bilo, no. in kaj zdaj recimo na svet, ne? V naravi raje seksati brez kondoma, če pa že, pa naj se ga s sabo odnese. Ne. V naravi seksati brez kondoma samo in izključno svojim partnerom, drugače pa seksati s kondomom vedno. Aha. Pa zdaj v naravi ali ne v naravi, to za ne igra vloge. Aha. Kitolovec. Šefe, s kom si se to zmenil? Kitolovec. Kličite Greenpeace. So nastavljene ali? Ne, pravi. Prave. Česa je bilo največ? Steklenice, tudi kondomi, plastenke, pivo, ne bomo reklamirali katero. Ekipa se je izkazala? Tako je. Bodo še povabljeni? Seveda, vedno, vsake akcije. Plan 7 dni, kaj zdaj naprej? Načrtujemo še kar nekaj akcij in sicer nekaj v sodelovanju tudi z drugimi društvi, ki se prav posvečajo tej dejavnosti, ki se čistijo. Nekaj jih bomo sami, v glavnem sproti bomo obveščeni 7 dni večer. Če bi vrgli vreče na vago, cirka, kaj misliš, kaj? Nabrali smo 50 vreč, zdaj koliko težko je vage pa težko.